ko sem jaz začel, ali pa pred tem programom, ne, sem se da jaz imel ta LinkedIn profil, ki pravzaprav ni bil nič drugega, kakor neka moja stacionarna vizitka in tam gor pravzaprav ni bilo zelo veliko, ne. Sploh pa ni bilo nekih aktualnih stvari. Imel sem malo povezav, ker pač v te povezave nisem vlagal. Mislil sem, da mogoče niso toliko zelo pomembne, ne, kakor zdaj spoznavam, da so. Tako da po tem programu je, a pa tekom tega programa je število povezav naraslo. Objavil sem video, ki je dosegel 10.000 ogleda v zelo kratkem času, pravzaprav v enem tednu ali dveh tednih. In jaz sem bil kot majhen otrok, ko sem vsak dan gledal, koliko komentarjev, na te komentarje odgovarjal, ogledal, koliko je število teh ogledov. In tako sem videl, da se da. Ko sem začel objavljati poste, se je skupaj z njimi začelo pojavljati tudi veliko število komentarjev, povpraševanj. Tako sem recimo dobil povpraševanje po izdelavi podobnih izdelkov, kot jih proizvajam že sedaj. Dobil sem povpraševanje in tudi sklenil biznis ene konzultacije za nekoga, ki je rabil prav specifično moja znanja. In jaz mislim, da bi program priporočil tistim, ki jim primanjkuje časa in svoj čas porabijo za razvoj, za inovacije, za delo v svojem podjetju.